Lepo pozdravljeni. Začenjamo v vinogradih, kjer je sredi septembra vedno živahno, saj so trgatve v polnem teku. Minuli teden so kmetijski zadrugi Metlika trgali aromatične zgodnje sorte Sauvignon, Chardonnay in zeleni silvanec, nekaj dni predtem pa so začeli z odkupom zgodnjih rdečih sort grozdja, med njimi tudi portugalke. Pravijo, da se količinsko obeta manjša, a kakovostno izvrstna letina. Zadružni vinogradi pod Sveto Ano na Vidošičih so se kopali v dopoldanskem soncu, medtem ko so trgači pridno polnili zabojnike z grozdjem in jih odvažali v zadružno klet. Kako kaže z letošnjim pridelkom? Kakovostno izredno dober, količinsko pa zaostaja za preteklim letom. Ocenjujemo, da približno tam 20%, in sicer iz razloga spomladanskih pozeb. 15. aprila je bila spomladanska pozeba na nižjih legah, nato pa v nadaljevanju skozi leto je v bistvu bilo vreme malo bolj kislo, tudi v času cvetenja. Trta je izredno dolgo cvetela, kar cel mesec je to cvetenje je v bistvu potekalo počasi, in sedaj opažamo v bistvu, da jagode nimajo take kapacitete, niso naredile takega volumna, se pravi, da je količina oziroma kilaža manjša. Je pa zato grozdje sladko, lepo dozorelo in predvsem zdravo, kljub temu, da so letos vinogradnike pestili oidi in peronospora, ponekod pozeba in toča, poleg tega pa še novi škodljivec, plodova vinska mušica. Drozofila Suzuki je naredila določeno škodo na grozdnih jagodah, in le našemu znanju in spretnosti se moramo zahvaliti, da je to kvalitetno grozdje prišlo v roke kletarjem. Prepričana pa sem, da bodo kletarji s svojo strokovnostjo kos dani nalogi in za vse bistvo kupce poskrbeli, da bodo deležni najboljše vinske kapljice, kaj možno. Kletarji sprešane grozdne jagode že skrbno negujejo. Pridelka bo sicer nekoliko manj. Vendar je pa opažamo grozdje kar lepo dozorelo, sladkori so kar visoki, tako da se obeta in, bom rekel, količinsko manjši letnik, ampak kvaliteta, kakovost pa bo, mislim, da kar na lepem visokem nivoju. Tudi portugalka je krasno obarvana, tako da se že veselimo tega mladega vina. A medtem, ko se cisterne v zadružni kleti pridno polnijo z moštom, so v zadrugi pred dobrim mesecem za destilacijo namenili 200 tisoč litrov vina, kar je približno 30% njihovih zalog. Zaradi posledic epidemije COVID-19 se namreč slovenski vinarji soočajo z ogromnimi presežki vin. Država je za pomoč vinskemu sektorju predlagala zeleno trgatev, krizno skladiščenje kakovostnih vin in destilacijo. 45 slovenskih vinskih kleti oziroma posameznikov je za destilacijo namenilo dobrih 7 milijonov litrov vina. Preprosto lahko povem, da se ti srce para. Dejansko se ti srce para, ker če spremljaš vinograd od spomladi, ko so poganjki, ko gledaš, koliko nekega truda, koliko ur, koliko nekega dela je vloženega, da doneguješ grozdje, da potem grozdje jeseni pobereš, zmleješ, pripraviš do nekega vina in da čakaš potem tisti trenutek, ko boš dal v steklenico in pač nekako plasiral na trg, da žal vino ostaja v kleti in da čaka nek moment, kot je bil zdaj, res je težko, res je hudo, ker na nek način vino smatramo kot del sebe, kot nek romantičen del, kot seveda pa tudi od tega na koncu koncev živimo. Gre za destilacijo vina v industrijski alkohol oziroma alkohol za medicinske namene. Država jim bo povrnila 80 centov po litru vina. Če pač imaš odkupno ceno groza 60 centov ali pa še kaj več, ne, vemo, da težko pokrije same stroške, vendar kljub vsemu je boljše tako, kot pa da se zgodi, da se sekajo vinogradi, da se naša vinska krajina, recimo Bela krajina, spremeni v kaj drugega kot pa vinsko področje. Kmetijska zadruga ima 26 hektarjev vinogradov, za svoja vina pa kar 60% grozdja odkupijo od nekaj čez 100 kooperantov. Odkupna cena je odvisna od kvalitete ter sorte grozdja in se giblje od 50 do 70 centov za kilogram. Glede na to, da smo mi zadruga in da gre za neko vzajemnost, smo se odločili, da cene našega grozdja
odkupljenega grozdja ostajajo na lanskoletni ravni. Se pravi, nismo se posluževali načina kot mnoge druge kleti po Sloveniji, ki so drastično zniževali odkupno ceno na račun zaloge v kleteh. Pri nas tega v bistvu nismo želeli. Na ta način že sicer ta vsakoletni manjši odkup na ta način še dodatno bistvo zmanjševati. Ne. Želimo stimulativno nagrajevati trud naših kooperantov. In na kaj naj bodo vinogradniki najbolj pozorni, da bodo donegovali čim boljšo vinsko kapljico? Mislim, da je najbolj pomembno, da se iz vinograda prinese čim bolj kvalitetno grozje. To pomeni, da je pomembno, da se pri trgatvi posveča veliko pozornosti samemu odbiranju grozja, da tiste jagode ali pa dele grozda, ki so morda poškodovani, odstranimo in s tem imamo, bom rekel, eno kvalitetno, dobro osnovo za predelavo vina. V kleti pa seveda, dokler vino je v fazi torej, zorenja, predvsem pa fermentirajoči mošt, sploh ne, je treba biti tukaj zraven, ga seveda negovati, spremljati in ta vloženi trud čas se potem pokaže na kakovosti vina, da je potem tudi vino, bom rekel, više kakovosti in pa predvsem zdravo, brez napak. Glede na letošnji pridelek se nam torej, z veliko znanja, truda in pozornosti pri kletarjenju, obeta še en dober vinski letnik. Drugi septembrski petek se je na povabilo belokranjskih županov in županje na delovnem obisku v Črnomlju mudil minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. Tema obiska je bila izgradnja južnega dela tretje razvojne osi in pomembnejši infrastrukturni projekti po občinah. Po obisku sodeč smo belokranjci vendarle za korak bližje k avtocesti. Po ministrovih besedah naj bi do konca leta pridobili gradbeno dovoljenje za prvi odsek južnega dela trase. V nadaljevanju pa sporedno seveda že poteka razpis na Darsu in lahko do konca leta pridemo do gradbenega dovoljenja ter do izvajalca, da rešimo vse odprte postopke s civilnimi iniciativami, da bi potem lahko resno prišli do gradnje, kajti to bi res bila velik doprinos za celotno Belokrajino. Belokranjci se pač tretjo razvojno zaslužijo. V kratkem naj bi začeli s projektiranjem za predor čez Gorjance in če bo šlo po načrtih, tako minister, naj bi na novomeškem delu začeli graditi prihodnje leto. Dobra novica za Belokranjce je, da bo upravljanje tega dela prevzel Dars. Tako da imamo zagotovilo, da se bo začelo s projektiranjem v kratkem, tudi tega spodnjega dela, tudi sredstva smo iz razvoja regije za to občine zagotovile in pričakujemo od Darsa, da bo ta sredstva uporabil za to projektiranje. Vrtovec se je z območnimi župani pogovarjal tudi o lokalni problematiki zagotavljanja primarne cestne infrastrukture, o kolesarskih stezah, železnici in drugem. Denar za te projekte imajo na voljo pri evropskih virih, je dejal minister za infrastrukturo. Črnomalski župan je z njim dorekel še nekaj rešitev glede obnove občinskih mostov čez Kolpo. Imamo recimo most Džuniči, most Sodevci, most Vinica, kjer pravzaprav nekako ne najdemo neke koordinacije z hrvaško stranjo, da bi to istočasno naredili in da bi naredili v kompletu. Tako da zdaj minister nam je sporočil, da ima drugi teden tudi operativen sestanek z ministrom, s hrvaškim ministrom za ceste oziroma infrastrukturo, kjer naj bi naša stranja že pripravila nek okviren sporazum, ki bi zagotavljal to usklajevanje slovenske in hrvaške strani pri teh obmejnih zadevah, infrastrukturnih projektih. Sicer pa je tudi njega razveselilo, da Ministrstvo za infrastrukturo zaključuje resolucijo, da bodo za tako imenovani belokranjski cestni Y od Malin do Metlike in Črnomlja zadolžili Dars. Zato smo se borili že dolgo časa, kajti vemo, da na ta način smo največ naredili za tretjo razvojno os, ker Dars lahko in bo to stvar sprojektiral bistveno hitreje kot pa DRSI. Kar se tiče ostalih specifičnih projektov za posamezno občino, smo jih enako, smo jih prečesali, smo pogledali, tako da lahko rečem, da smo bili veseli tudi podatka, da je ministrstvo z rebalansom tega proračuna in naslednjih pridobilo dodatna sredstva, tako da bo tudi kar nekaj dodatnih državnih cest v Beli krajini obnovljenih oziroma
prodeležne preplastitve. Metliški župan pa je ministra seznanil s prometnimi zastoji ob koncih tedna, ki hromijo mesto že več let. Zato se morajo dela na belokranjski strani začeti sočasno z deli na novomeški trasi, poudarja. Če se slučajno zgodi, da bo tunel odprt prej, potem bomo tu v Metliki doživeli takšen zamašek, da enostavno ne bo zaživet v samem mestu Metlika. Zaradi tega ves čas govorimo, da ta del, ne govorimo o obvoznici Metlike, da govorimo o delu tretje razvojne osi, ki gre vzporedno z zdajšnjim delom. Za nas pa to pomeni obvoznica, ker se ves transport, ves tranzit preusmeri iz Metlike na novo cesto. Belokranjci smo korak bliže k avtocesti, je prepričana semiška županja. Minister se je zavzel, ima sabo tudi ekipo, ki je že dajala konkretne odgovore, se pravi, imel je kompetentne ljudi, ki poznajo situacijo, kar nas navdaja z občutkom, da bo to res. Kolikor ne, bomo pa pač potrkali na njihova vrata in poprašali naprej. Ker če minister obljubi, bi ta beseda morala držati, je dejala Kambičeva. Vrtovec pa je ob zaključku obiska zagotovil. Če si Belokranjci, so si v preteklosti mislili, da so daleč od srca vladne politike, s to vlado to drugače. Bela krajina je blizu Ljubljane, ne, blizu Slovenije, čeprav se včasih zdi, da je bila pozabljena. Tokrat ni pozabljen, zaradi tega bomo s temi postopki, ki sem jih omenil, zlasti tretja razvojna os, jih res porivali naprej. Ostajamo v črnomaljski občini. Podjetniki, ki delujejo v poslovni coni Triska Nižarica, so pridobili 475 metrov nove infrastrukture in boljše pogoje za razvoj svojih dejavnosti. Občina Črnomelj je namreč z dokončano naložbo dopolnila občuten del infrastrukture v južnem delu poslovne cone. Glede na to, da je kar nekaj zemljišč na tem območju še nepozidanih, pa se s tem odpirajo možnosti tudi za nove vlagatelje. Pogodbo za gradnjo infrastrukture v poslovni coni Triska Nižarica drugi del sta sredi avgusta lani podpisala župan Andrej Kavšek in direktor podjetja TGH Stepan Jarnevič. Zdajšnji pa tudi novi podjetniki, ki bodo v tej poslovni coni še iskali poslovno priložnost, se tako že veselijo novih pridobitev, ki so jih pred dnevi uradno predali namenu. Ja, tukaj smo zdaj uredili dostopno cesto, fekalno, meteorno kanalizacijo, vodovod, pločnik in pa razsvetljavo. Torej, to pravzaprav je vsa infrastruktura položena že v cestno jedro, tako da so bodoči investitorji pravzaprav bodo zelo enostavno dostopali do te javne infrastrukture, ki je potrebna za njihovo delovanje. Podjetniki so tako v poslovni coni, nastali na območju nekdanjega rudniškega kompleksa, pridobili 475 metrov nove infrastrukture in boljše pogoje za razvoj svojih dejavnosti. 4500 kvadratov asfalta je grajeno, to pomeni, da je kanalizacija, hidrantno mreže, fekalna in meteorna kanalizacija, javna razsvetljava, pa eni uporni zidovi naknadno so narejeni. Naložba je stala dobrih 487 tisoč evrov, občina je prispevala nekaj več kot 80 tisočakov, preostanek so evropska in državna sredstva. Za nas je pomembna pridobitev, posebej za moje zaposlene, za stranke, ki hodijo na firmo, za vse, ni praha, tudi mi smo si okoli podjetja potem takoj asfaltirali, tako da smo naredili en velik preskok še v zunanji ureditvi podjetja. Tudi se je dogajalo, da kamioni niso prišli gor zaradi blata in dežja in sneg še posebej, tako da to je za nas zelo. Pa še vodo smo dobili, pitno, kanalizacijo, teda smo štirno greznico počasi eliminirali. Ukvarjajo se strojegradnjo in zdaj imajo, nadaljuje, zagotovljene vse pogoje za nadaljno gradnjo ali dograditev. Tudi njihovi sosedje so zadovoljni s pridobitvami. Mejimo na trenutno zgrajeno cesto. Veseli nas, da se tudi tukaj nekaj premika. Mi smo od leta 2002 prisotni na tej coni. Težki začetki, glina, ampak
časi se tudi tukaj spreminjajo, tako da to nam veliko pomeni. S to naložbo so poskrbeli za velik del infrastrukture v južnem delu poslovne cone, glede na to, da je kar nekaj zemljišč na tem območju še nepozidanih, pa se odpirajo možnosti za nove podjetnike. Eden od njih bo kmalo začel graditi. Mi smo locirani sicer v Krškem, vendar smo skupaj z poslovnimi partnerji iskali pozicijo, ki bi bila za našo dejavnost najbolj primerna. Ne? Naša dejavnost bo bila predelovalna energetski objekt, in pozicija, ki je, kot je Črnomelj, okolica, je zelo nam primerna, tudi skrati zaradi Hrvaške, in tukaj ima več pozitivnih učinkov. Prednost pred Posavjem je torej dobila Bela krajina. Predvsem zato, ker naša dejavnost potrebuje surovine in ta okoliš omogoča to in hkrati tudi Hrvaška, sama pozicija za Hrvaško, ki je bliže samemu pristanišču, reka in tako naprej. To je nas tudi malo bolj prepričalo se skupaj in tudi pozitivni odgovor in tudi pomoč same občine, da se zadeve promptno in hitro dogajajo. S to naložbo pa urejanja Trisa ni konec, je v nagovoru podaril župan Andrej Kavšek. V planu imamo letos na severnem delu en krak, podoben kot je ta danes, narediti za približno ocenjeno vrednost nekje 500 000 evrov. Ravno zaradi tega, ker se obetajo dva nova investitorja sta tu, in pa seveda širitev Adria Mobil, tako da bomo tudi ta krak, ki ga danes odpiramo, še nadaljevali naprej, tako da bomo omogočili Adrii nadaljno širitev. Imajo pa zelo smele načrte, kar je lepo in pozdravljamo. V prihodnje naj bi tako letno za urejanje prek 100 hektarov velikega območja Tris, ki je zdaj polovično zasedeno, namenili približno 1 milijon. Da bomo v cono, ki bo z letošnjim letom na nek način prešla v roke občine, torej tista zemljišča, ki so še v lasti rudnika v zapiranju, ravno zdaj so v zaključni fazi, je pogodba, s katero se bodo ta zemljišča prenesla za neko simbolično ceno na občino in bomo potem dejansko imeli še več manevrskega prostora ravno pri teh urejanju cest oziroma te infrastrukture v obrtni coni. Zemljišča morajo z ureditvijo postati zanimiva za lastnike, da se bodo tako lažje odločili za gradnjo ali širitev, poudarja Kavšek. Iz črnomaljske občine se približno 2500 ljudi vozi v službo drugam. Torej ni dovolj, predvsem pa ni dovolj ustreznih delovnih mest, ne? Torej za izobražen kader. In računam, da bomo tukaj pritegnili tudi kakšnega takšnega investitorja. Je pa nehvaležno napovedovati število novih delovnih mest, pravi Kavšek, čeprav Adria predvideva od 50 do 100 novih, bodoči naložbeniki pa med 20 in 30. Minuli petek so v Semiču slovesno odprli tradicionalne dneve evropske kulturne dediščine in tedne kulturne dediščine. Ob tem dogodku so na ogled postavili razstavo z naslovom Beli svet med Gorjanci in Kolpo. Letošnji dnevi evropske kulturne dediščine, ki potekajo od minule sobote pa vse do 10. oktobra, se odvijajo pod sloganom Spoznaj, varuj, ohrani. Bogato naravno in kulturno dediščino Bele krajine so v Semiškem kulturnem centru predstavili z veliko razstavo. V 10 slikah smo prikazali sakralno dediščino, naše kočevarje, sosesko drašiči oziroma vinogradništvo, kulinariko v Beli krajini in pa seveda bogatstvo naše naravne dediščine od vod, travnikov, mokrotnih in suhih travnikov do voda in pestrega živalskega sveta tukaj v Beli krajini. Z veliko zunanjo razstavo Beli svet med Gorjanci in Kolpo, s katero bodo gostovali najprej po Beli krajini, pozneje pa tudi po Sloveniji, so odprli letošnje dneve evropske kulturne dediščine. Nam je v čast in veseli smo, da gostimo ravno 30. jubilejne dneve evropske kulturne dediščine in da je prišla Ljubljana na nek način tudi v Semič in Belo krajino, da lahko tudi mi pokažemo tisto, kar imamo in tega seveda ni malo, ko smo to dali nekako na papir, zložili, vidimo, da imamo ogromno dogodkov, ogromno kulturne dediščine, ki jo pač želimo s tem praznovanjem na njo opozoriti tudi na
to, da je potrebno varovati in tudi ohranjati za poznejše rodove. Projekta pomenita praznik kulturne dediščine ter združita stroko, pedagoge, šolsko mladino, lokalne skupnosti in društva v prepoznavanju, odkrivanju, varovanju in širjenju pozitivnega odnosa do kulturne dediščine ali z drugimi besedami. Da je vso kulturno identiteto ali pa kulturno krajino ali pa kulturni prostor, v katerem smo, potrebno jemati tudi z raziskovalnega in vzgojnega vidika. To pomeni, da ga je treba spoznati, da je treba začutiti njegovo moč, njegovo pač prednost, njegov kapital za prihodnost. Ga kot takega varovati in predati naslednjim generacijam. Kljub temu, da imajo v občini veliko drugih izdatkov, se zavedajo pomena varovanja kulturne dediščine. Tudi v ta namen so pred leti obnovili muzejsko hišo. Kjer pa sedaj gostujejo tri stalne razstave, ki so tudi pomembna dediščina, s katero prikazujemo tako življenje v Semiču, naslov je Semič v 20 slikah, tako tudi vinogradniška razstava prikazuje nekak razvoj in življenje vinogradnikov v tem okolju in pa seveda čisto nova razstava Center narave Bele krajine. Ta razstava pa opozarja na krhkost in ranljivost kraškega sveta in pa tudi na to, da je potrebno in kako jo je potrebno še bolj varovati ravno zaradi te ranljivosti in tu predvsem se nadejamo, da bomo izobrazili naše najmlajše, zato smo res veseli, da je veliko osnovnih šol sodeluje. Ne samo naša osnovna šola Semič, ki je tukaj prednjači že več kot 10 let sodeluje, ampak tudi ostale belokrajinske šole in ostala društva, da na to dediščino, ko ne govorimo, potem se tudi razmišljamo o tem, kako jo bi čim lepše zavarovali in tudi ohranjali, kako bi jo obnavljali. V sklopu dnevov kulturne dediščine se bo v 2 tednih v 150 krajih v Italiji, na Madžarskem in Sloveniji odvilo 400 dogodkov. Te dogodke pripravlja na tisoče zavzetih posameznikov po vsej Sloveniji in kar nas pravzaprav uvršča teh 400 dogodkov, nas uvršča v sam vrh med 50 državami, ki sodelujejo kot podpisnice Evropske kulturne konvencije. V okviru otvoritvenega dne se je v Beli krajini zvrstilo 30 dogodkov dneh, ki sledijo, pa bodo v projektu sodelovali. Belokrajinski muzej, govorimo o šoli Metlika, osnovni šoli Belokrajinskega odreda Semič in vrtec Semič, kjer bojo pripravljali primerne razstave in v sodelovanju z tudi z starši in starimi starši. Vsako leto znova in znova odkrivajo zanimive vsebine. In tako mladim približali kulturno dediščino, kajti varstvo dediščine ne more biti uspešno, če ne sloni na znanju oziroma poznavanju, ki je osnova za vse nadaljnje delo na tem področju. Zaključujemo pa z mladimi in željo, da bi ostali oziroma se v Belo krajino vračali. Regijski center nevladnih organizacij jugovzhodne Slovenije ravno na to temo v Črnomlju priredil drugo agoro. Na javni razpravi, tokrat naslovljeni Zd bi ostal v Beli krajini, se je zbralo nekaj več kot 20 belokrajncev, v 3 urah pa so za različnimi omizji iskali konkretne rešitve. Med zamislimi, ki so jih izpostavili, je tržnica za mlade, zaposlitveni sejem in obuditev Mladinskega sveta Bele krajine. Na prvi februarski agori Zg bi ostal v Beli krajini so udeleženci nakazali vrsto zadev, s katerimi bi bilo življenje v domači regiji bolj privlačno za vse, sploh za mlade. Slišali smo, kako pomembna so stanovanja, zaposlitve, dobre cestne in informacijske povezave, a so udeleženci hkrati ugotovili, da so enako pomembni vzgoja, izpostavljanje prednosti življenja v tej regiji, pa tudi sodelovanje in povezovanje tukajšnjih občin zavodov mladinskih organizacij.
Torej si nismo delali utvar, da bomo zdaj hitreje rešili torej izgradnjo tretjine razvojne osi v Beli krajini. Smo se pa predvsem osredotočili na tista področja, ki so jih Belokranjci torej sami izpostavili kot ključna, torej kako se povezati, kako vzpostaviti neke delovna telesa mladinskih organizacij, ki bodo naprej snovale torej skupne politike, dajale predloge, kam se naj tudi, kako se povezovati z občinami in z drugimi deležniki, potem tudi kako vzpostavljati neke pogoje za poslovanje, kako vzpostaviti pogoje, da se bodo mladi tukaj dobro počutili, da bodo vključeni in da bodo seveda so oblikovali lokalno skupnost, kajti mladi, ki odhajajo, se bodo vračali, če bodo lahko v tej skupnosti vso ustvarjali in bo potem to prepoznano torej kot njihov dom. Predstavniki občin, zasebnih zavodov in mladinskih organizacij so za tremi omizji razpravljali o temah, kot so ponudba za mlade, posel, družina in vzgoja, četrto omizje pa je bilo namenjeno konkretnejšemu povezovanju mladinskih organizacij v regiji. Kar se tiče povezovanja belokranjskih organizacij, mislim, da smo na zelo dobri poti. Povezani smo, sodelujemo, poznamo se, dogodke delamo skupaj, ampak je težava, ker nekako ne moremo pristopiti do mladih na ta način, da bi se z veseljem vključevali. Naprimer, na izlete imamo ogromno navala in mladi grejo. Na delavnice, na nekaj poučnega, na kakšne seminarje jih težje pridobimo. In to je težava, ker so mladi zaprti in moramo narediti ta preskok, da jih pridobimo. In prav zato je ta delavnica, da jaz sem bila v tej delavnici za ponudba za mlade. In prav to smo skušali ugotoviti, kako pridobiti mlade, da bi prišli v organizacijo, da bi prišli na naše dogodke. In smo prišli tudi do te ideje, da bi naredili en dogodek, en bazar, kjer bi predstavili mladinske organizacije v Beli krajini. Kajti ponudba je pestra, vendar so mladi nekoliko apatični, pravi Maša Kuzma. Ne zanimajo se toliko ne za organizacije, ne za znanje, ki ga pridobiš s vključevanjem v mladinske organizacije. Ne zanima jih toliko, kaj mi delamo in kaj s tem pridobimo, ker zanima jih zgolj to, poleti grem nekam dela, da si zaslužim. V teh organizacijah praviloma ne služiš, ampak tu si zaradi izkušenj, zaradi poznanstv, ogromno več pridobiš kot le denarno. Poleg bazarja bi podobno tržnico mladinske organizacije priredile na belokranjski tromeji v Gradcu. Se so Metagoro sklenile, da se morajo tudi same bolj odpreti navzven in odigrati pomembnejšo vlogo pri povezovanju in zagovarjanju interesov mladih v regiji, ne le posamično po občinah. Temu ne bi prispevala tudi obuditev mladinskega sveta Bele krajine, kar naj bi se zgodilo še do novembra letos. Med idejami se je znašel tudi belokranjski karierni sejem, spodbujanje štipendiranja in mentorstva, nekateri pa bi začeli s konkretnimi prostovoljskimi akcijami, da bi mladi denimo kosili travo ali počistili zasnežene dovoze pri starejših občanih, na ta način pa bi spodbudili medgeneracijsko sodelovanje in družbeno odgovornost. Z upanjem, da bodo besede meso postale in bodo mladi ostajali v rodni Beli krajini, vas lepo pozdravljamo in znova vabimo k ogledu čez 14 dni. Pa srečno!